Lepo pozdravljeni v oddaji Utrip in nocoj bo za utrip srca poskrbel reper Rok Trkaj. Živjo! Čau, kaj zdaj? Ja, Rok, zdaj ti promoviraš novo pesem oziroma nov video spot za pesem Nov avto. Zdaj pa zanima, ne, kako to, da si se odločil napisati tak satiričen komad? Ja, evo, danes je tretji dan, odkar je spot od zuni. Odločil sem se pa tako, ker tiste stvari, ki jih vidim v zuni, pa ki se me dotaknejo, ki so mi smešne, jih potem pač prelijam na papir, ne, in ki vidim neke ljudi, kako se pač ono, da se frajarijo z avtomobili in potem, ko zveš, kakšna je zgodba od zadnji, me je to toliko impresioniralo, ta vsa kredit scena, kdo smo, dajmo se pokazati s plehom, onda sem si rekel, da gremo to narediti. Ampak ne v smislu, ker ne rad tako žalim, ker se mi to zdi tako nesmiselno, raj naredim iz tega zajbancijo, pa da potem tist, ki ga to frustrira in tist, ki se temu smeji, da se oba dva društva v tem momentu, da pač reče, ok, to je del nas kot naroda, nekega stereotipa in da se ga ob tem zažura, tako da. Kakšen avto pa ti voziš? Jaz vozim Peugeot 205, ne, ali pa Volkswagen, da, yeah. Peš Honda. Torej, avto ti ne pomeni čist nač v življenju? Ja, avto mi pomeni toliko, da prijem iz točke A do točke B, da se mi ne pokvar, pa tak, da ima veliko prostora, pač, da lahko dam noter psa pa familijo. Rok, rekel si pa, da si dobil že neke očitke, ne, zdaj tisti, verjetno, ki imajo pa res dobro avtomobile, ne, in res vlagajo to in gre pa malo nos. Seveda, ja, se pravim, da ko se dotakneš v nek emocionalen center, se različne reakcije ljudi sprožajo, ne. In to je meni ful zabavno, brat, ne. Zaradi tega, ker v moji glavi je to tako, ko slikar naredi eno sliko, tako naredi nekdo, ki se z glasbo ukvarja en komad skupaj z videospotom, ampak reakcije, kako se ljudje na to čustveno odzivajo, ne, da norijo, da mi žalimo ono, da se počutijo pač prizadeti, da grejo pošli na osebno ran, da kako, na kakšno pot smo z ekipo pač skrenila, veš, kakšni smo, to je meni tako ono, the best, to je prav ono polepšati dan, taka stvar, yeah. Tako da, hvala hejteri, keep them coming, nega. Kako se pa ti tako kje spoznaš na avtomobile, a jih tako znaš kje pošrava, pa znaš mogoče gumo zamenjati? Ja, gumo znam zamenjati, ole znam zamenjati, za kaj več, pa ne vem, če bi se lotil, mislim, če crkne akumulator z klenami, te bi stvari še nekako znal. Drugače pa ne, tako ne, iskreno. Nisem časa toliko posvečil, ga pa bom mogoče, no. Tako. Ker, se pravi, očim od Drage je autoserviser. Jo, Bojč! Te bo kaj naučil. Kaj si Bojč? Ja, ne? Yeah. Pozdrav cele, ne, kam me je. No, ampak iznajdljivost, ne, kako se pa Klemen znajde v menjavi gum, je pa preverila naša novinarka Ana Raščan. Aha, okay, poglejmo. Ok, huda, hudo navezala. Kaj pravite na to, da bi si jaz, ženska, sama zamenjala gume na avtu? Zakaj pa ne? Saj smo v 21. stoletju. Reže. To sploh je profil. To je, profil je, to profil gume je noter, ne? Koliko ima še? Koliko je zlizen? Ob takšnih osnovnih vprašanjih bolj težko, a ne? Zato pa mi pomagajo fantje iz vulkanizerstva P53 iz Ljubljane. Zimske gume bo treba nadeti do 15. novembra, predvsem pa gre tukaj za varnost. Zimske gume je namenjena za nizke temperature, ne? Letna je za visoke, ne? Drugačni profili so, drugačni uprejemi gume so. Naučijo me še, da gume zdržijo približno 4 leta, odvisno od kvalitete. Vožnja s staro gumo postane kaj hitro nevarna. Guma rata trda, enostavno trda, isto kada bi dol pak na led, tako se bo obnašala guma po zimi, pa poleti bo pa zdrsavala. Zdaj pa počasi zdrsnemo do avta, kjer bomo dejansko zamenjali gumo. Tega pa ne bom počela sama, pridruži se mi reper Klemen. Gume si že verjetno kdaj menjal na avtomobilu? Na avto ne. Nikoli ne. Aj, kaj dobro, kamera. Ej, na avtu, pa mislim, da sem menil, ampak tako no, nekaj, da bi kaj vladal ali kaj. Všeč pa mu je, ko to obvlada ženska. Je seksi, ko ženska menja gumo. Ja, mojo. Poglejmo končno, če nama bo menjava gum šla. Seveda ob pomoči vestnih profesionalcev. Najprej letne vzamemo dol. Preveč? Čist malo naj pritisnem. Ja, jaz sem navajena na hard pritisem. Gre nama vse bolje in bolje.
Gre pa lepo počas, ok. Bravo, Klemzi. Na koncu morava s Klemnom združiti moči. Zdaj bova skupaj centrirala, zato ker po sebi nama gre ful slabo. 0-0, bravo. Na centrirano zimsko gumo damo nazaj gor in najino delo tukaj je končano. Klemen, povej, kako je bilo, a je šlo? Ja, brez vaju bolj ne bi šlo, to, tako da hvala vama, ne. Matic pa Ana, hvala. Hvala tudi P53 za prijaznost, predvsem pa za potrpežljivost. Priporočamo! Ja, no, čarovnice za nami, a ne? A ti si se kaj mogoče našemil? Ja, v konopljo. Res? Ja, kaj v džolo. V džolico in potem sem v nečarovnice slušala, kaj pa ti sem rekel? I burn, baby, burn, me boš malo. Aha. Ja, ampak kakšen trik je pa to? Ja? To je, a konoplja, kakšen trik? Ne, deva najprej povedati, kaj ti pomeni čarovnic oziroma Halloween. Ja se pravim, da takrat se mi zdi, da ta, te buče pa konoplja, da stopijo v ospredje. Uh-huh. To je to. Kar, da se bo kar se te konoplje še ne dotaknila, ja. Kar se pa čarovnic tiče, pa se mi zdi, da tisti, ki jih vidijo, da definitivno ne jemljajo primerno konoplje. Aha, okej. Okay. Kaj pa pust, a ne? To je pa bolj tak slovenski nek praznik, ko se našemimo. A to pa se našemiš? Tudi ne. Okrofa. Kadar je hodil v konopljenga krofa. Ne. Veš, kako je, da ful si želimo v bistvu vsak let, ampak družba taka, ki si pač pišemo tam po mailu, vedno imamo plane, da bomo pa ne. Ne. Tako da želim si, da bi se zapusta, pa se oblečemo takrat, ker imam kakšen nastop. Ampak drugače pa pač ne, ne. Si mogoče pa želim, naslednje leto. Ja, mogoče. Tako da ta mogoče imam že dosti. Dajmo reči ja ali pa ne, ne, veš, ja. Tako da. Aha. No, za noč čarovnice je pa po celi Sloveniji zelo dogajalo, ne, in naša novinarka je preverila, kako je bilo za noč čarovnic v Prekmurju. Borec Rakičan tukaj v Prekmurju je že tradicionalno prizorišče ene največjih noči čarovnic, kot vidite pri nas v Sloveniji. Vse pošasti čarovnice in čarovnike pa bodo tokrat zabavili rockerji Siddharta in pa njihov domačin Vlado Kreslin. In prav Vlada, ki je poskrbel za največje presenečenje in atrakcijo večera. Z njim na odru je na domačih tleh zapel njegov 88-letni oče Milan. Skupaj zapojata velikokrat, če ne drugače na kakšnih vajah. Razumeta pa se odlično. Mi dva sva na enem takem nivoju, da en drugega razumeva, se pogučiva, se povejva. On mi je dal pogled v zgodovino te enega dela te muzike. Mislim, on je meni odprl prekmorsko muziko, v to, veš, to šlageraško, v to kavarniško. Vlada se še vedno pogosto vrača v rodno Prekmurje. In ko se vrača domov, si največkrat zaželi le kakšne dobre domače juhice. Ko se pelje že po poti že domov, da mama prihajam, kosilo pripravi. Tako kot Kreslin, tudi Siddharta razuname prekmurske čarovnice in čarovnike. Čeprav ta večer niso našemljeni, fantom noč čarovnic veliko pomeni. Veliko damo na ta praznik, srečamo se z duhovi minilih ljudi, minulih, preminulih ljudi, hodimo v onstranstvo, smo povezani. Se pa ne poslužujejo običaja izrezovanja buč. Z buč delam bolj rižoto. Ne moremo pa mimo prihajajočega velikega koncerta v Stožicah, ki ga pripravljajo skupaj z Bigfoot Mamo. To bo ena posebna zadeva, ki se do zdaj še ni zgodila. In že same priprave na to so zelo zanimive, pestre. Koncert zagotovo ne bo čarovniško obarvan, bo pa rokersko. Siddharta bo pela komade od Bigfoot Mame in obratno. Vsi skupaj pa obljubljajo pravi spektakel. V Prekmurju pa se ni dogajalo le po noči. Pester program so imeli otroci tudi čez dan. Odrasli imamo noč čarovnic, ko se lahko našemimo, strašimo in počnemo stvari, ki jih ob navadnih nočeh ne. Otroci pa imajo, lahko bi rekli, dan čarovnic. Na dvorcu Rakičan so se na ta praznik malčki podali v srednji vek in spoznali dejavnosti tistega časa. Kaj si pa zdaj delal tukaj pri stricu? Strela sem z loka.
Streljanje z lokom ni mačji kašelj. Zato so tukaj izkušeni lokostrelci, ki otrokom pomagajo do pravilnega prijema in strela na tanko v sredino. Pri naslednji postaji otroci izdelujejo sami. Lahko se naredijo verižico, obesek za ključe, lahko pa dam tudi vam kakšen obesek za Mercedesa, ki boste ga kupili, drugi teden sem čul. A jaz sem mislila, da Mercedes tudi dobim zraven, ali mi ga pa pričarajo? Meni novega avta žal ne, pričarajo pa otrokom čudovito vzdušje. A imaš ti rada noč čarovnic? Ja. Zakaj? Ker so čarovnice pa vampiri. Majhne pošasti, čarovnice in vampiri lahko obiščejo tudi srednjeveško orožarno. To je bilo za pridne, po narekovaje, ne? Otroke pa tudi starše, ne? V srednjem veku so na dvorcih imeli grajske pisarje. Enega od njih srečamo prav tukaj, v Rakičanu. Poglejte, tele, ki imamo takle valček, vidite, s katerim nanesemo barvo. Ustavimo ročno izdelan papir in potisnemo ročico. Zdaj pa tole vam potegnete. In sva dobila takoleke. Ne vemo sicer, koliko so v srednjem veku risali na obraz, a danes je to zelo priljubljeno. Moje radi je ful barvno, pa kake bleščice. Kaj pa bi rada imela narisano na obrazu? Tu enega netopička, pa tu enega netopička. Ob vsem tem in ob dobri stari glasbi se tako otroci marsikaj naučijo in se hkrati še zabavajo. Tako daleč v Prekmurje sva prišla s službenim avtom, nazaj domov greva s tole metlo. Tako ali tako pravijo, da sem čarovnica, pa tudi ceneje je, a ne? Na vrsti so oglasi, nato pa se bova s Tarkajem dotaknila novega kadilskega zakona, kako on gleda na marihuano in pa novih glasbenih projektov. Še vedno gledate oddajo Trip in še vedno je v moji družbi Tarkaj. Ja, mi da sva že malo se pogovarjala o tvoji novi pesmi oziroma novem videospotu. Si pa poleg tega, da si uspešen reper, tudi uspešen očka, deklici Tari. Ja, bomo še videli, ampak ja. Ja, nisem še videla. Ne, to bomo še videli, koliko sem uspešen pol na kasnejše leta. Ja, to je pa res. Ja, se pa trudim. Ti si meni rekel na prvi intervju po tem porodu, ja, da si bil tako malo v bistvu zmeden, da nisi točno vedel nekako se dela z otrokom, oziroma da si bil na začetku malo tako apatičen, ampak da potem, ko pa enkrat primeš itak v roke, da pa dobiš ta občutek. Tako, ne, da je, ja, to je zanimiva zadeva je to, no. Tako, po moje, jaz ne vem, kako je bilo fantje pri vas, oziroma očka ti, kako je bilo pri vas, oziroma fotri, ampak ta feeling, predstava, kako bo nekaj in pol, kako je, sta čist drugačna, ne. In zdi se mi, da na začetku, vsaj jaz nisem mogel nekega kontakta vzpostaviti, toliko pristenga. No, potem pa zdaj je pa uno dobro, ker se nakonektava, ne. In je smeha, ne. Že zjutraj smeha, pa gremo konjičke, pa gremo gor pa dol pometati, pa jau jau, pa hippie hopi, pa beatboxi, pa tako, pa kaj ti reče ata, ti pa itak srce pade v gate. Sam, ja, to sem pa slišala, da je bila to njena prva beseda, ata, ne? Ata, ata. Aha, pa nisi oče, ampak ati. Ata, ata. Aha, okej. Okay. Ata, tata. Kaj pa tako skupaj, ne vem, počneta, oziroma rekel si kaj, da repata, hodite kam v hribe, ne? Zdaj se igrava s kravico veliko, pa z legokockami, pojedem tako roke, pa zadane ona koš in pa čist vesela, pol žabici čistva zobe. In rački, čisti rački zobe in pol ona puca, če pa še pol sep malo. Tako, pol pa te koničke, štupa rame, ples, teno. Večinoma take stvari, da je pol mami jezne. A je težka, si že dubo bicepse? Super je, ta prava je, nač narobe. Ja. Je otroci pa veliko pomenijo tudi Hajdine, vsi se jo spomnimo po pesmi na Škuža. Ja. Tako da preverimo, kako Hajdi živi zdaj. V zgornji Dravinski dolini, ob desnem bregu reke Dravinje, ob vznožju Konjiške gore se nahajajo prelepe slovenske konjice. Malček izven centra tega malega mesta se nahaja zabaviščni park Mini Zoo Land. To je tematski park, kjer so glavna atrakcija živali. Imamo lepe papige, ara, jaka, kakadu, čarli,
himalajske kozice, bika zebuja, osla krasnega, ameriškega prašička. A ne le to, tukaj se otroci lahko zabavajo ves dan. Potem imamo Mexico City, kavbojska vas, igrala, preprosta. Vse to si je svojo družino, možem in dvema sinčkoma prišla ogledat Hajdi Korošec. Saj se je spomnite, a ne? Tista, ki je v ranih letih prepevala na škuža, Hajdi Petelinček Kikirika. Zdaj je delovna, pridna mamica, leto dni staremu Evanu in 2 leti in pol staremu fantku z imenom Dante. Čez teden tako praktično ves dan delaš, potem prideš domov in tiste 3-4 urce, ko smo skupaj, pač želim ta čas res, da dam telefon v stran, televizijo v stran, skratka takrat smo mi družina. Živali imajo vsi 4 zelo radi. Dantetova najljubša žival je sovica in tudi vsak večer zaspi z njo. V bistvu imamo cel živalski vrt v Kinderpetu, ampak sova je najljubša. Evan tudi ni izuzet, tako da Evan je pa bolj na zajčke. Evan brez strahu tukaj v pestrem in raznolikem mini Zoolandu sede na ponija. Na njem neizmerno uživa. Evan je bolj korajžen, medtem ko Dante je pa bolj plah in zadržan. Hajdi živi na vasi in je obkrožena s sosedi, ki imajo doma prašičke, kokoši in druge živali. Zato brez oklevanja k sebi stisne malo kozico. Najbolj je pri srcu, da v takih parkih živalmi lepo delajo in za njih tako lepo skrbijo. In učim tudi otroke, da vzgajajo to neko ljubezen in sočutje do teh sobiti na naši zemlji. V Konjicah je mlada družina zelo uživala in zagotovo se še vrnejo. Pak je super, da smo danes tudi sem prišli, pa da je tako blizu Celja in da smo lahko tudi tale mini živalski vrt doživeli v tako lepem nedeljskem popodnevu. Vsega, kar so doživeli, žal ne moremo našteti. Gusarska ladja, gugalniki, lama, opica Ficko in še veliko čudovitega. Kaj vse si boste torej morali prito gledati sami. Trkaj, ti si zagovornik marihuane, a ne? Pa me zanima, konoplje, oprosti. In marihuane. Kako pa gledaš na cigarete? Na cigarete gledam, jah, ne tako dobro, no. Ne tako, zdi se mi pač, da je to legalna lekalna droga, od kjer si pač odvisen, da je taka pač dosti hinavska droga, da je po eni strani totalno cool, sem bil dolg časa pač kadil, da je 3 tedne nisem. Držte z mano, držte z mano, da gre čest. Aj težko se, ki treseš. Ma, veš, kako je, tako čudanje, no. Iskreno je tak, tako, da je, nisi toliko telesno, kolikor je pač psiha, ne. Navajen si imeti neki pač v roki, ne, a veš, in je. Tako, no, ni, se pravim, ni neka toliko nedolžna stvar, kolikor izgleda. Izgleda nedolžno, totalno, v resnici pa ni, ker te na dolgi rok te zasvoji, malo po malo, na koncu so pa pač učinki dosti smrtonosni. Ne. Ampak misliš, da marihuana oziroma konoplja te pa ne zasvoji? Ne, definitivno pač ne, ne. Zato, ker recimo CBD čist drugače deluje na receptorje, ne. Ampak tista fora, kar je sploh narobe, ne, da imamo ful premalo znanja o konoplji, pa tudi o marihuani, kako se kadi, ker pravilno se sploh ne kadi v jointu. Ne, vsi, kad on zgovorijo, ja, traba je zakon, gremo na en joint, to sploh ni pač prav, to je dost tudi isto nevarno. Ne. Prav je, da se da, če že kadiš v te vaporizerje, ne, kako so, a so izparjevalniki slovensko, ne. Kene pipce. Ja, elektronske v bistvu, ne, kjer so, ne. In take in še drugačne pa stvari, kaj mi iz industrijske konoplje lahko dobivamo, kako se sploh lahko zdravimo s konopljo. To je cela znanost okoli tega. Ne? In ti so delaš neke izdelke za zdravljanje, ne? Ne, mi samo imamo stran konopljanet, kjer bi radi bili v bistvu na trgu te, ki pri katerih lahko dobijo ljudje kredibilne informacije, kaj je dobro, kaj ne, in da če imajo kakršnekoli bolezni, da smo mi tisti, ki jim preko strokovnjakov, ki delajo z nami, sodelujejo, da jim svetujejo, kaj ne vzamejo in kakšno količino tega. Ker na vsazga konoplja oziroma pač marihuana drugače deluje. No, glede na to, ne, da si nehal kaditi, rekel, ja. Kako pa zagledaš na ta prihajajoči nov zakon, ki bo neke velike spremembe zdaj uvedel? Ne, se ne bi več kadilo niti na terasi zunaj pred restauracijami pa lokali, ne, ja, lej, ne samo, bodo, da se noter ne. Bodo, jaz mislim, da bodo večinoma, kjeri bodo najebali tukaj, so gostinci. In s tem vse, kar je pač povezano in z glasbo in tako naprej, ne, ker
Prej se ni smel kaditi, mislim, prej se posod kadil, potem ne, pa so šli kadilci pač ven. Uh-huh. Ok, cool, se strinjam zaradi tega, da ne nasrkajo tisti, ki so prišli neko glazo, pa v nek klub in nekaj dio, da morajo vse to usrkavati. Cool, ok, fair. Ampak da pa ti nekoga prav izženeš zaradi te njegove navade, razvade, kar je njegova odločitev, se jim pa ne zdi smiselno. In ker sem slišal te ministrice, kaj je bila, da zaradi tega, ker rastline ne prepuščajo zraka, si videl to izjavo. Ne? A veš, to že vidiš, da so neka, da je neka teorija, je nekdo prodal, ona je to kupila in zdaj to zagovarja, kakor da je sveto, ampak po, ka sama ponovi, že vidiš, da je pač nek nonsens. Ne? Ja. Kaj pa, če greva zdaj na malo bolj zabavne, vesele tebe? To me je ful zabavno, ko ona prebije, da ne smejo biti rastline, da ne sme se tam kaditi, kjer so rastline, ki ne prepuščajo zraka. Ja. To je genialna, to, gospa ministrica, kaj ste, pa to vas jaz kandidiram za bob leta. Ne? Še prej pa, štira okay. Rastlina ne prepušča zraka. No, ampak če se zdaj vrneva na glasbo, hec, ne? Ta stara. Zdaj me zanima, ne, rekel si, da pripravljaš že nov video spot. Ja. Na katero temo, o čem? To je pa strah. Uh-huh. To je pa o pojavu neonacizma v Sloveniji. Gre se za film Strah, ki bo tudi v kinematografiji. Gre se za kratek film. Dejan Babosek je naredil Respekt, Dejan. Tako da me on poklical in je rekel, lej, imam film, ki govori o temu, bi ti napisal komad na to. Sem pogledal film, mi je bila ideja ful všeč in sem se v bistvu lotil neke take temne psiho, na psiho podlago, psiha tema, tako kaj ti v bistvu šel, pa pregledal sem ful enih dokumentarcev, prebral enih knjig, kako nas v bistvu ljudje iz vrhov, a ne, se pravi neki trendsetteri, oblikovalci našega minda, kjer jih se mi sploh ne zavedamo, krojači naših misli, okverov in zavesti, kako nas v bistvu pumpajo strahom. Ne. Najlepša hvala, ker si vzel čas in prišel v goste. Thanks, Leč. Ja, jaz ti želim veliko uspehov s promocijo novega videospota Nov Auto. In strahom, tako je. Ja. Hvala za obisk. Support, trkaj, na Facebook page, na Instagramu, na Snapchatu. In to je to, vedno na tekočem. In gremo naprej. Zdaj pa čas samo še za zadnji prispevek te oddaje. Pred kratkim se je na gospodarskem razstavišču v Ljubljani odvijal Subrina Professional frizerski festival. To leto je potekal že 17-tič. To je dogodek, na katerem se predstavijo najboljši slovenski frizeri in frizerke, ter pokažejo svoje kolekcije in ustvarjanja. Podobne dogodke imajo tudi v tujini, kjer se Subrina Professional redno predstavlja. Danes vsi predstavljajo nekaj svojega oziroma nove kolekcije, prav tako Subrina Professional. In danes bomo predstavili ne eno, ne dve, ampak tri kolekcije, katere smo pripravili za naslednje leto. Sanja pravi, da se slovenski frizeri z lahkoto primerjajo s tujimi. Lahko so konkurenca drugima oziroma drugi se lahko tudi učijo od njih. Saj imamo zelo dobra imena na frizerski sceni, katera bojo tudi danes nastopala na tem festivalu. Maja, ki že nekaj časa sodeluje s Subrino, je naličila več kot 40 modelov. Najbolj bistveno se mi pa zdi, da se ženska počuti dobro v svoji koži in da nosi tisto, kar njej dejansko odgovarja. Tako da tudi kakšna mogoče z bolj umirjeno frizuro bi jo z veseljem dala kakšna divja rdeča šminka. Modeli so nam povedali, da popolnoma zaupajo svojim frizerjem. Tako frizuro dejansko nosim tudi v službi, na cesti, tako da odkar sem Sanjin model, pač enostavno sem bila od oranžne, rdeče, zelene. Sicer se drugače odprne, tako strižem, tako da vem, da sem v varnih rokah. Obiskovalci so mnenje, da je prav, da se zbere vsa slovenska estrada na enem mestu, ter da vsako leto vidijo nekaj novega in osvežujočega. Vedno se radi udeležimo največjega frizerskega festivala, ker vedno znova pač neke izkušnje, nekaj novega in osvežujočega tu vidimo. Vsako leto veliko novosti, dobimo veliko novih idej in tudi srečamo svoje frizerske kolege. Frizerjem pa se obeta nov frizerski resničnostni šov Zlati res, ki ga pripravlja naša televizija. Namen tega je, da tudi ljudem, laikom pokažemo, koliko je treba izkušenj in koliko se treba učiti, da bi sploh oseba ratala zelo, zelo dober frizer. Tako da so res vsi frizeri vabljeni, saj bomo tudi imeli audicijo, ki bojo mogli narediti kakšno frizuro in strokovni žiri bo izbral, kateri bojo tekmovalci šli naprej v šov. Prijave na spletni strani tv3m.si poševnica Zlati res potekajo do 30. novembra. Najuspešnejših 12 pa bo imelo možnost in priložnost nadaljevati tekmovanje v resničnostnem šovu.
To je bilo za nocoj vse. Naj vas za konec povabim samo še k všečkanju naše Facebook strani Utrip na TV3, kjer se že lahko potegujete za 2 vstopnici za koncert Tanje Žagar. Lahko noč!